Zgodovina razvoja bioloških zdravil sega nekje v sredino prejšnjega stoletja, in sicer začela se je z dvema ključnima mejnikoma. Eno je bilo odkritje strukture DNK, ki mu je sledilo potem odkritje rekombinantne DNK tehnologije. Prvo rekombinantno zdravilo, ki je bilo odobreno, in sicer s strani Ameriške agencije za hrano in zdravila, je bil rekombinantni človeški inzulin za zdravljenje sladkorne bolezni. To je bil zelo velik preboj v zdravljenju sladkorne bolezni, kajti do takrat so inzulin za zdravljenje izolirali iz živalskih tkiv, konkretno iz prašičjih in tudi govejih trebušnih slinavk, kar je predstavljalo seveda možnost velikih imunskih reakcij, ker proteini niso popolnoma enaki, hkrati pa tudi veliko tveganje za okužbe z različnimi živalskimi virusi. Potem se je seveda razvoj zelo pospešil. Na trg je prišlo več rekombinantnih zdravil, najprej bolj enostavne molekule, večinoma hormoni in različni rastni faktorji, kasneje v zadnjih 2 desetletjih pa tudi bolj kompleksna zdravila, kot so rekombinantna monoklonska protitelesa. Biološka zdravila so najbolj primerna za zdravljenje tistih težkih kroničnih, predvsem kroničnih bolezni, za katere ta klasična zdravila niso dovolj učinkovita. To so predvsem bolezni, kot je motnja strjevanja krvi, sladkorna bolezen, motnje v rasti, potem rakava obolenja, različna revmatska obolenja, potem in razna avtoimunska obolenja, kot je Crohnova bolezen, potem luskavica, tudi multipla skleroza in podobno. Bistvena značilnost bioloških zdravil je njihova specifičnost. To pomeni, da delujejo na točno določeno tarčo oziroma na tista tkiva ali celice ali pač molekule, ki vsebujejo to tarčo, na druge pa ne. In s tem so bolj usmerjena in tudi povzročajo manj stranskih učinkov. Biološka zdravila na splošno so v osnovi proteini, ki so recimo razni hormoni ali pa razni faktorji ali pa monoklonska protitelesa. Zdaj, podobna biološka zdravila so pa sekundarne verzije bioloških zdravil, ki nastanejo takrat, ko tem originatorskim zdravilom poteče patentna zaščita. Odobrena podobna biološka zdravila so enako kvalitetna, učinkovita in varna kot biološka zdravila. Ob registraciji ustrezajo vsem zelo strogim kriterijem torej Agencije za zdravila v Evropi, prav tako pa so tudi odobrena na vseh strogo kontroliranih trgih, kot so Amerika, potem ZDA, torej potem Avstralija, Kanada in tudi Japonska. Zavedati se moramo, da na primer neko originatorsko zdravilo, ki je trenutno na trgu, je bilo razvito pred 10–15 leti. Od takrat se je že tudi veliko zgodilo in je tudi tehnološki razvoj šel naprej. Zato moramo seveda razvijamo tudi boljše in učinkovitejše procese. V biofarmacevtiki Mengeš imamo trenutno v različnih fazah razvoja več torej učinkovin in končnih izdelkov za podobna biološka zdravila. Moram pa reči tudi to, da seveda so Sandozovi razvojni procesi usmerjeni v pridobitev takšne molekule, ki po vseh strukturnih značilnosti ustreza originatorskim molekulami, in lahko rečemo, da s sedanjo stopnjo tehnologije dosegamo že zelo tesno prileganje. Če pogledamo prihodnost podobnih bioloških zdravil na splošno, lahko rečemo, da kaže, da to področje še vedno raste. Do leta 2018 pričakujejo, da bo trg bioloških zdravil dosegel okrog 190 milijard dolarjev. Poleg tega je zanimiv podatek, da od 10 najuspešnejših zdravil, ki so trenutno na trgu, je kar 7 izmed njih so biološka zdravila. Zdaj, tudi če pogledamo, kakšen je trend staranja prebivalstva, lahko pričakujemo, da bomo tudi v prihodnje potrebovali še več učinkovitih zdravil za zdravljenje raznih resnih kroničnih bolezni. Hkrati pa bo velik pritisk na zdravstvene blagajne zaradi zelo izredno visoke cene teh zdravil. In tukaj tudi vidimo priložnost za podobna biološka zdravila, ki predstavljajo dejansko za paciente in torej bolnike, zdravnike in farmacevte enako varno in učinkovito alternativo, ampak po bistveno dostopnejših cenah.